Sašo, pozdravljen. Živel. Pogovarjamo se o delavnicah, ki jih pripravljaš v Kalčku, ki jih v Kalčku pripravljamo skupaj s tabo in s svojo spletno stranjo presno.si. Povej nam, kaj boste pripravljali na naslednji delavnici, katere jedi si izbral tokrat? Živel. Torej v torek bomo imeli delavnico presnih sladic, pripravili bomo 4 sladice. Začeli bomo z gibanico, ki je res izvrstna sladica in je požela tudi veliko zanimanja na spletu, ko smo jo objavili. Potem bomo nadaljevali z eno klasiko, enim izmed najbolj priljubljenih receptov z naše strani, in to je presna verzija zaher torte. Sledili bojo lešnikovi piškoti in potem zaključimo zadevo še z enim takim vsestranskim kolačom, ki v bistvu nikoli ne razočara. Vedno odlična stvar je, kadarkoli ne vemo, kaj bi naredili, v kuhinji najdemo stvari in lahko vržemo vse v ta kolač, kot je krasna reč. Koliko časa vzame priprava ene presne gibanice? Presna gibanica nekje pol ure do 40 minut, seveda je treba predhodno še namočiti oreščke, razen tega pa samega dela, recimo pol ure dela, brez pomivanja. Kaj pa zaher torta? Zaher torta tudi tako ne. V bistvu vse te presne sladice so precej hitre za pripravo. Samega dela ni toliko dosti. Vse, kar je treba edino mogoče predhodno malo pomisliti, da se zadeve dajo oreščki namočiti, ali pa če je treba kaj dehidrirati, to ponovadi traja nekje en dan ali pa čez noč. Tako da same torte so pa zelo hitro pripravljene, pol ure. Kaj je najpomembnejša stvar pri pripravi presnih jedi, presnih sladic? A je to kakovost sestavin, da morajo biti ekološke, sveže, izjemno dobre kakovosti, ali je to neka kuharska spretnost samega mojstra, ki pripravlja sladico? Vsega pomalo. V bistvu v osnovi rabimo sestavine, ki so presne, tako da tle moramo biti pozorni pri določenih, predvsem agave, razne sladkori, sladila, ki jih kupujemo, da kupimo presno, kakavi, kakavova masla. Tako da to se vse tle dobi v Kalčku, tako da to ni dvoma. Pa tudi seveda izkušnje. Na začetku mogoče zgleda zastrašujoče, kako bi zadevo naredil brez pečice, brez štedilnika, brez vsega, ampak v bistvu je vse skupaj tako, kot da bi se igral z enim plastilinom. Meni je fenomenalno in precej preprosto, ampak izkušnjeno, predvsem to. Hvala lepa, Sašo, in še uspešna izvedba te delavnice in prihodnjih, ki jih bomo skupaj pripravljali. Hvala.